Dobro večer, gledate informativno oddajo Poldnevnik. Koalicija ima nove težave. Pred vladno stavbo že deveti dan ustraja skupina protestnikov, ki zahteva, da se tabla pred vhodom, na kateri piše urad predsednika vlade, čim prej zamenja s predsednico vlade. A vladne stranke tudi v tem primeru nimajo enotnega stališča. Eni bi radi zamenjali tablo, drugi pa so prepričani, da bo ceneje, če predsednica vlade spremeni spol. Gospod Lukšič, ali boste zamenjali tablo? Socialni demokrati ocenjujemo, da bi bilo najbolje to tablo zamenjati in jo razbiti na prav faktore. Dobar dan. Gospod Rjavec, izjava, če lahko vprašanje, gospod Rjavec? Kaj ga vprašate? Je res, da je vaša stranka proti zamenjavi table? Ali nameravate zaradi tega spet povzročiti vladno krizo? No, tega seveda ne nameravamo. Poglejte, stranka Desus ocenjuje, da v tej situaciji bi bilo najbolje, da predsednica vlade zamenja svoj spol. To bi bilo definitivno najceneje in tudi najbolj smotarno ta hip. Gospod Virant, vprašanje za nedeljca. Nedeljca, ja. Klele, a boste podprli zamenjavo table ali spremembo spola pri gospe Bratuškovi? Torej, poglejte, v tem trenutku lahko rečem, da ne podpiram ne ene, ne druge. Razmišljam le o tem, da čim prej umaknem avto iz prehoda za pešce. No, pa jeva. Deva zdaj. Na kras pelo. Ja, mi boš pelo. Tudi prav. Alenka Bratušek se je medtem sprehajala po Parizu. Poglejmo, kako je v njenem obisku poročala francoska televizija. Tout le monde est pressé. Les ventes de fin d'année commencent. Les galeries Lafayette ont leurs portes grandes ouvertes. Des invités slovènes de marque viendront chez eux choisir entre des costumes de couleurs et des motifs différents. Ils respecteront le protocole utilisé par les administrations de grands magasins parisiens consacrés uniquement aux clients sélectionnés. Alors que la fanfare joue sa chanson préférée, Alenka, elle, pense déjà à son nouveau costume. Tigre, léopard ou kéopard, telle est la question. Les prix sont si bas qu'il restera sûrement un peu d'argent pour acheter des chaussures et quelques cadeaux de Noël pour les pauvres de sa petite Slovénie. Če še ne veste, kaj zares pomeni s trebuhom za kruhom, tukaj je nazoren primer, ki ga je odkril kdo drug kot kolega Gromovnik. To so zgodbe, ki jih piše življenje. Stroški življenja še vedno rastejo, zato vse več otrok še vedno živi pri starših. Maj Cimprnik živi v mami že 20. leto. Poglejmo njegovo zgodbo. Maj Cimperman se v maternici počuti izvrstno. Svoj čas preživlja v brezdelju, a nikakor neaktivno. Bere knjige in trenira nogomet. Vse to pa seveda predstavlja težave za njegovo mamo, Norino. Poprašali smo jo o implikacijah trajno nosečniškega življenja. Ja, zdaj mineva že 20 leto, odkar sem noseča. In noče ven. Noče ven. Sem bila že parkrat na carskem rezu, ampak se je sam zašil nazaj noter. Ne vem, kaj ga spet meče. Pa lahko za izjavo vprašamo še vašega sina? Lahko. Ja, v maminem trebuhu sem že 20 let. Enostavno sem prišel do spoznanja, že kot zelo mlad, da je življenje zelo drago, najemnine, stanovanja, prehrana, šolanje je zelo drago in enostavno sem si rekel, da se ne splača roditi. On je polnoleten in pri teh letih je zadost star, da sprejema lastne odločitve. Večkrat sem mu rekla, ti veš, kaj je prav. Se bo trend obdržal? To bo pokazal čas. Iz trebuha na drugo stran Atlantika. Tam predsednik Barack Obama že nekaj let uspešno prodaja bučke. No, tokrat se je za spremembo lotil čebule. Now you can cry not only what I do in my administration, but you can cry with onions too. Yeah. We go presenting Peter Boseman. Oh, how are you, sir? Rubabirana. Okay. My visit ka Brito Biran.
I'm coming to Piran, yeah. Po dolgem času se je v javnosti spet prikazal George Bush. Iz naftalina ga je privlekel Jay Leno. Ladies and gentlemen, President George Walker Bush. Okay. Hi, hi there, thank you. Oh. Let's give it up for him. Welcome back, Mr. President. Thank you. Now, I've been reading that you've been learning the alphabet. Is that true? Now, you've got the letter R, and it's giving you problems. Is that right? That's true. I can't get past R. Well, I thought so, yeah. Well, that letter's giving... Yeah. That letter's giving me problems. I'm having trouble pronouncing it, that letter R. Yeah, but the letter F isn't giving you problems, or what? You've also been learning the days of the week, haven't you? Well, let's hear them. Come on, explain the days of the week. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday. Oh, that's very good, Mr. President, yeah. Now, you've also studied farm animals. How does the rooster go? How does the rooster go? Good job, Mr. President. Good job, wonderful. Now, how about simple algebra? Yes, I can do. I can do algebra. 1 plus 1, 2 plus 2, 3 plus 3 is 4. And I have a gift for math. I've always had it. You know, you couldn't imagine me doing math, but, you know, I was a president at all. I must say, you look very tense. So why don't you relax? Well, I'm being... Come on, relax. I'm not going to ask you any more difficult questions. Relax, Mr. I'm being interrogated. Družabna kronika. Princ Harry se je s prijatelji te dni mudil v planinski koči na Pohorju. Oskrbnik nam je sporočil, da so bili fantje zelo živahni. Poglejmo, kaj so ušpičili. Where my cost? Where V Jebovlju pa se še naprej dogajajo čudne stvari. Od tam se nam v živo oglaša naša reporterka Mojca Mavec. Dobro večer. Ja, tukaj spet postaja vse bolj napeto. Na vrh zvonika je splezal Carlos in grozi, da bo skočil. Poznavalci pravijo, da to ne bi bilo prvič. Ali gre za dejanje z obupa ali za kakšne druge motnje, lahko zaenkrat samo ugibamo. Vsak med nami sanja svoje sanje. Vsak med nami daj zaide čez. Meja pameti in je doma spoznanje, da smo v teh nervoznih časih vsi malo čez les. Še en dan, zbujamo se vsak na svoji strani, mi smo zgled. Kaj zdaj, Carlos? A už skočil ali ne? Men se nikamor ne mudi. Dej no, ne mislimo te čakati si v večer. Pol pa pejte spat. Carlos, za božo voljo, pridi že enkrat dol. No, kot vidite, sta za vsak primer spodaj napihneni dve blazini. Izkušnje kažejo, da se nikoli ne ve, ali ga bo odneslo v levo ali v desno. To si lepo povedala, pa njemu je vse možno. To lete enkrat skoči sem, drugič tja, odvisno je od tega, kam veter piha. No, kakaj je stoj? Se ne upaš? Pokaž, da imaš jajca. Lepo prosim, če ste že izbrali ta sakralni objekt za svoje perverzne igrice, prosim, da se obnašate spoštljivo in ne omenjate genitalije. Kakšna pa je vaša vloga pri vsem tem? No, mi smo strokovna žirija, ocenjujemo skoke.
Sploh je zelo pomemben za končno oceno. Veste, ni vseeno, ali bo pristal v Telemarku ali na Reti. In kako kaže? Zastave? Zekat je 4:1, da ne bo skoč. Kako pa to? No, gori smo poslali našo najbolj izkušeno pogajalko. No, Carlos, povej mi, kako si? Mi himite vid. No, kdaj si ti nazadnje? Ne sprašuj, ker bom res skočil. Ma daj, Carlos, povej odkrito. Sam še en korak. A se ti mene malo bojiš? A si gluha? A hočeš, da ti pokažem joške? Nočem tvojih jošk. Hočem, da pride Alenka. Ma zakaj ona? A je ona mogoče lepša od mene? Ne seri, res bom skočil. Ma daj, pomiri se. Okej, bom rekla, a prav. Zgin že enkrat. Doktor Žeža, kaj pravite? Ali gre pri Carlosu bolj za iskanje pozornosti ali adrenalinsko zasvojenost? Prav gotovo to drugo, nedvomno. Pri ljudeh, ki radi tvegajo in se izpostavljajo takšnim nevarnostim, so strokovnjaki izmerili nižje ravni hormona serotonina. Ta se izloča samo, ko je človek zadovoljen. Kaj to pomeni? Da morajo ves čas hoditi po robu? Ja, tako je. Pomankanje tega hormona lahko pomeni, da človek ne more uživati v vsakdanjih življenjskih izkušnjah. Zaradi pomankanja zadovoljstva poskusa najti najboljši približek ugodja, to pomeni, da slepi po vznemirjenju, ki ga mu ga seveda omogoča visoka raven adrenalina med stresom. In kaj napovedujete? Bo skočil? Ja, jaz mislim, da tukaj ni dileme. Alenka! Carlos bi rad govoril s tabo. Zakaj pa z mano? Daj, ne kompliciraj. Pojdi gor pa se zmenite. Veš kaj, dovolj imam tega izsiljevanja. Naj skoči, če hoče. Alenka, prosim te, pojdi gor in se po človeško pogovori z njim. Očitno je v tudi stiski. Takšni stiski, da neki. A ne vidiš, da sam blefiraš? Kaj je zdaj? A si se premislil? Skoči še enkrat, da dol! Ja, zakaj ga pa vaši ves čas provocirajo? Dejstvo je, da smo v ta projekt uložili ogromno truda. Treba je bilo napihniti blazino, zavrati območje, obvestiti gasilce, poklicati policijo in poskrbeti za nujno medicinsko pomoč. Kapate, to je za ena igrca. Si šfajtelj. Dobro jih mlatiš. Kaj bi rad? O, lepo, da si pa šla. Imaš kakšne posebne želje? Ja. Rad bi, da poletiš z mano. Kako to misliš? Jaz pa ti z roko v roki, kot Telma in Luis. Carlos, ti nisi normalen. Ups! Pazi! Ne! Jezus Maria! Badojca, tole smo lepo izvedu. Pa ja dela mojstra. Zakaj pa ravno meni naročje? Dim si, ti si moj idol, že od nekdaj. Ja, pridem fant. Boš enega bona, ne? Bom. Carlos, pred da proslavimo tvoj veličastni skok na našo stran. Ne, to pa ne. On je naš. Zdaj pripada nam. Skočil je na našo blazino. To ne šteje. Kaj ne šteje? Bi rad, da te štet naučim. No, povej, ja, veš, ali kaj te ljudje, vršim levo malce, vršim hienam, he? Bom še malo razmislil. No, to je bila zgodba s srečnim koncem. A zapomnite si, da vsi nimajo takšne sreče, zato tega nikar ne poskušajte doma. Pa lep pozdrav iz adrenalinskega parka na glavnem trgu v Jebovlju. Stand up!